Sem mislil, da sem sam in nisem vedel, kam. In vendar ti si bil. Misel iz te pesmi blaženega Lojzeta Grozdeta si je izbrala gledališka skupina Antonov oder iz Ljubljane in pripravila hagiografsko dramo o prvem slovenskem učencu. Predstavo si lahko gledate v prihodnjih tednih do konca meseca maja. Tebi pišem tole pesem, Lojze Grozde, ker svojim življenjem si zgled za nas vse. Vse do smrti si pogumno za Boga pričeval, ko za vero in ljubezen svoje si življenje dal. Za Lojzeta Grozdeta sem slišal že ob evharističnem kongresu leta 2010, ko je bil proglašen za blaženega in sem se začel zanimati za njega, potem prebral vso literaturo, ki je obstajala v njem in skozi vso to branje mi je nekako preraščal vedno bolj k srcu. Prav te njegovi mladostniški tako razigranosti, kakor tudi globini v njegovem molitvenem življenju in hkrati družabnem življenju med svojimi sošolci. Res, da je morda čas drugačen, ampak najstniški problemi so pa najstniški problemi v vsakih obdobjih, v vsakem obdobju. In zato marsikaj zapoveda, tako soočanja s tisto bivansko praznino, vrženostjo v svet, potem sodobna problematika družbe brez očeta, kajti Lojze je tako brez očeta kot brez očima živel in našo očeta v nebeškem očetu. In prav ta izziv se mi zdi, da je tisti temeljni za sodobno generacijo. Poleg tega Lojze Grozde skozi igro izziva in sprašuje prav slovensko mladino, kakšna je njena vernost, ali se res namerava odločiti za Kristusa ali ne. Pazi se drugič! Lojze, komaj si boj sprejet na gimnazijo, pa že iščeš težave. Svojo vročo krivo moraš brzdati, da ne delaš slabih stvari. Tudi če sem zvodal, se ne bo nihče narčeval iz mene. Pa pika! Pomiri se. Se bo šla kmalo domov. Naporen dan je za nama. Prvič v Ljubljani, prvič v šoli.